sekund za zaključek Španije. Juancho, to je pa bo izgubljena žoga Špancev. Ne, ne, mislim, da so, da bo eden izmed sodnikov spremenil tole sodniško odločitev, da je malce bolje videl. Med tem pa je Litva premagala Združene države Amerike. Iskrene čestitke Litovcem, 110-104. Tole se sicer sedaj odvija prava drama, ampak res mala nacija, kot je Litva, z manj kot 3 milijoni prebivalcev, je ugnala Združene države Amerike. Globok poklon in zdaj sta jasna oba četrtfinalna para v torek. I will make the signal and then coming with you. We got technical foul for the bench. Tehnična klop iz Španije. Uf. Poglejte, mislim, da ste videli, kako je Scariolo naredil gesto z rokami, češ, did somebody call you at the start of the third quarter, ali vas je kdo poklical na začetku tretje četrtine in jasno namigoval, če je kdo sodnikom ponudil kaj denarja. Mislim, da če ne bi že prej zapiskali tehnične klopi Španije, bi jo pa zdajle dosodili Scariolo. Spomnite se letos v Euroligi, ko je Wade Baldwin na tekmi med Monakom in Makabijom pokazal sodnikom gesto, češ, da so podkupljeni, pa je takoj prejel tehnično. Povsem drugačen kriterij, tu ima Scariolo seveda prav. Zdaj gredo skoraj da vse odločitve v škodo Španije. Barrett.